obiskovalci, obiskovalke, prisrčno pozdravljeni v imenu Mariborske knjižnice. Tokrat se z našo literarno postajo spet vračamo na Lent, kjer smo januarja začeli tukaj v Lutkovnem gledališču, se med letom sprehodili po Mariboru, od terase hotela City pa do Viteške dvorane in zdaj spet pa vmes smo bili še na enem prijetnem gostilniškem vrtu ob Slomškovem trgu, zdaj pa se spet vračamo v to prijetno okolje na Lent. Mariborska knjižnica pa s svojimi investicijskimi načrti še vedno čaka. Tako da se bodo naše literarne postaje verjetno še kar nekaj časa morale odvijati kot gostujoče, gostujoči večeri na vseh mogočih koncih Maribora. Ampak kdor čaka, dočaka, pravijo, in upanje umre zadnje, zato mi še vedno vztrajamo in upamo, da bo Maribor vendarle doživel gradnjo nove knjižnice. No, nocoj, kot vidimo, ne, in kot vemo, že kar nekaj dni narašča ta vročica, se dogaja še na drugem koncu Maribora tudi nekaj zelo pomembnega in naj potolažim vse literarne sladokusce, ki ste hkrati tudi nogometni navdušenci, da bo nocoj prostora za vse, tako za literaturo, kot za tisti najpomembnejši postranski del, ali kako se že imenuje. Torej, med nami nocoj prisrčno pozdravljam človeka, ki ga pravzaprav ni treba niti kaj dosti predstavljati. Z nami je naš Tone Partlič. Tone je vsestranski ustvarjalec. Pripovednik, dramatik, še posebej med redkimi, ki gojijo žlahtno komedijo, mladinski pisatelj, kolumnist, esejist, nekaj časa tudi politik, dolgo časa gledališki človek v vseh možnih ozirih, dobitnik številnih nagrad Jenkove, Grumove, Glazerjeve, Prešernovega sklada in danes prvič z veseljem objavljam tudi to, da je pristal in postal ambasador Mariborske knjižnice. Pridružil se je Jančarju, Prosniku, Čandru, Darji Kramberger, Vidmarjevi, dr. Vavputičevi in še drugim uglednim meščanom, ki so zastavili svoje ime za to, da bodo širili ugled Mariborske knjižnice. Upajmo, da bo to tudi pripomoglo k temu, da mi dosežemo enkrat svoje cilje. Moji sodelavci so tukaj na mize pripravili izvode Tonetovih del, ki si jih lahko med tem literarnim pogovorom tudi pogledate, prelistate, se spomnite, katerega od svojih sebi dragih literarnih junakov in morda začutite ponovno tisto, kar ste občutili, ko ste doživljali Kulaka, pa ko se je otrok v vas poskušal dotakniti sonca ali pa je prisluhnil travi. S Tonetom Partličem bo nocojšnjo literarno postajo vodila naša prijateljica, novinarka in esejistka Melita Forstnerič-Hajnšek. In da ne bomo preveč časa zamudili, jima kar predajam besedo. Izvolite. Vam pa seveda obilo užitka. Hvala. Pozdravljam tudi z moje strani. Dragica je bila zelo izčrpna, prijazna, kot zmeraj. Zdi se mi, Tone, te kar nagovorim in medijas res, ker morava biti hitra in skoncentrirana.
pred našo zmago današnjo. Se ti ne zdi, da so te dali v čisto nori kraj in čas? In ne vem, malo so vedeli, da bo tako, malo se jim je pa tudi pokrompirilo, ne? Ampak neverjetno je, mislim, da dajo tebe na vodo, na Dravo, sicer pripetega, ne? Da te dajo med hišo Brvarjeve mame in napisom Dragotovim Galjot, s pogledom na tvojo skoraj da Dvoržakovo. Kaj je to? Kaj misliš, kaj je to v zraku? Jaz bom poskušal stati. Iz šole se spomnim, da je najboljše, da vse učence vidiš, drugače kar kaj rukajo, pa se kaj svoje pogovarjajo. Torej, hvala lepa vsem, ki ste prišli. Mogoče bi izgledalo prisiljeno, če bi rekel, da sem skoraj presunjen. Zlasti me je strah, ker je nekaj ljudi, ki vidim, da me že kar spremljajo. Moji kolege ali pa sodelavci iz Peker, ne, drugi ljudje. Se bojim sploh, kaj naj rečem, da bi povedal kaj novega. Melita, Dragica, hvala, zelo sem vesel seveda, da vodi pogovor Melita. Ne bom jaz spraševal, koliko je stara, ampak ker sem bil z njenim Matejom res velik prijatelj, jo še zmerom tako obravnavam kot otroka, jo tudi kaj skregam, ona se upira, ampak tako vam tudi malo pred njo treme, ta reva je morala zdaj v tej vročini prebirati, glavnem vse, kar sem napisal. Dal si bom gor očala, ker sem bil operiran na sivi mreni, pa sem odkril, zdaj bom še na levi strani, potem pa bom dobil očala za videti. Ampak doma sem našel ta, skozi katera najboljše vidim. Ampak tudi meni se kdo zdi tako v temnih očalih mačo, mogoče pa to niti ni tako slabo. Res, kdo se je spomnil na Dravo, mi ni mogel narediti boljše usluge. Kot veste, sem tudi ribič. Pa zdaj že nekaj 10 let mogoče ne lovim na Dravi ali pa tudi kdaj. In včasih sem cele ure preživel ob Dravi, sam. Ker so tudi ribiči, kje združujejo, pa potem šimfajo politiko, pa ko so me prepoznali, da sem bil v državnem zboru, ta kurva, glej, gori lovi. Tako da zdaj iščem kaka mesta, kjer sem sam, pa nekak se mi zdi presundljivo od tistega Pantarej naprej, ta voda, ki teče, pa Drava, ki je res nekaj posebnega. Jaz grem čez nekaj dni, že se malo tako važim, predavati v Trst slovenskim učiteljem o Primorcih v Mariboru, kar je posebno poglavje in o čemer bi se splačalo tudi v Mariboru več povedati. Vse so napisali Dragan Potočnik, Bruno Hartmann, Miroslav Graši, če kdo so napisali, tu stari Rudolf Goluh, ki ga seveda ni več, ampak eno monografijo, ko v celoti Primorci v Mariboru, pa se mi zdi, da bi jo potrebovali. In tam seveda govorim, da je Drava, ko še ni bilo držav, so še bili pravzaprav neke vele posesniške feudi, bila meja med oglejskim patriarhatom. Karl Veliki je to 1803, končno je pa zakoličil 1811. In salzburškim. In do sem je tako segal mal mediteranski vpliv takrat, ki je potem seveda izginil. S Primorci pa nam je zopet dal. To po eni strani se mi Drava zdi mitska reka, nekar povem. Ni navadna reka, če jo primerjam z drugimi rekami, mogoče bolj slavnimi. Potem je tu ta most naš, ki mu je Glazer dal svojo poanto, Maribor z mosta. Ne zgleda, ne, kaj posebnega. Če tudi takrat, ko je bil zgrajen 1813, Eiffelov stolp je bil zgrajen dobrih 20 let prej, je bila moda teh konstrukcij železnih. In je bil v Evropi takrat zelo opažen in v Avstro-Ogrski napisano, da je najbolj slikovit most, pa je v bistvu po svoje zelo poprečen most. Da ne rečem, da je tu zadaj, kot veste, ta sodni stolp, ker je omenila Brvarja, pa moram omeniti tudi Klemena Brvarjevega, ker on tako sin mojega prijatelja, ki je v knjižici službi in skrbi za te naše pogovore.
Sebrvar je to napisao, kjera, da, koje se tamo, ja sam hodio u Mariboru na učiteljišće i mi je nekdo rekao, popravljajo sodni stolp, je tako pomembn, pa ja sam se s pesnice vozao, nisam vedel zakaj bi bil pomembno, ker sem moral 3 ure čakati na vlak, sem včasih tu sedel pa gledal, kak delavci delajo ta sodni stolp, pol mi je nekdo rekao, da so čarovnice not mučili, že prav niti ni bilo to glavno prizorišče. Ampak Brvarjeva mama, veste, ko se je rušil ta most, ne, je napisala, babica njegova, ki je ni, mama še živi, je napisala prvi grafit v Mariboru, od domovina reši me pogina, Andrej, za apnom, Andrej pa 5-letni ali koliko je pa čuval, da ne bojo to odkrili. Ampak ko so ga popravili, je spet napisala, hvala domovina, da si me rešila pogina. No, hočem reči, sem na nekem mitskem kraju, zelo sem tudi vesel, nekateri se delajo malo norca, tujci me pa vsi sprašujejo, kaj pomenijo napisi. Meni se zdi super, da se nam Jančar, ki ni lahko za brat, ga tudi sine moje ženske doma, imam stalno prepire, da ga sploh preberajo do konca. Ne? Se mi zdi, da se ni vsedo vsem ljudem in se mi zdi to vseeno dobro, da nas to upozarjajo. Sem torej na lepem kraju, še drugi meni zelo ljubi ljudje, živijo v Dravi. In hvala, da ste zbrali, to in sem res zadovoljen, Melita. Ti boš kar skozi stal? Stal bom, je bendi. No. Jaz tudi moram stati? Ne. Okay. Ne glej za pticami, prva knjiga. Spomnim te na njo, ne govorimo več veliko o teh tvojih prvih knjigah. Si se takrat tistega leta 67, ko si bil star 27 let. To je bil tvoj prvenec, tvoj vstop, ne, v to divjo reko literature slovenske. Si se pridružil vsem tem ptiče slovcem, ptiče bolcem, Danetu, tudi očetu, tudi... To je bilo neko obdobje nekega strašnega ptiče bolja. Ja ne vem, jaz se spomnim, ptice letijo, v daljavo je Filipič, Danes, zdaj je bila moda za nekimi pticami. Ja, je bila je neka moda. Jaz sem sicer, ne vem, če sem za to prav vedel, jaz sem napisal neko metaforo, tu v pesnici smo stanovali in v 2 letih smo šli vsi 3 otroci od doma. Brat je šel na morje, sestra učit v crkvenjak svetemu Antonu, jaz pa leto kasneje v Ribnico na Pohorju. In vsakrat, kakor tudi v kolaku, sem napisal, se prav spomnim, ko je Ata šel v vojsko, jaz to v kolaku nisem pisal, sem napisal, ko prije nazaj, mi je bilo krat 3-4 let, ampak se spomnim, da smo stali z mamo na Prago, pa mahali, ko je tisti vlak tam peljal in ko je Jožica odhajala, sem še jaz zatejom in mamo tam stal in mahal. In ko sem jaz odhajal, sta mi mahala in sem tako, ker sem šel v takem času učit, sem pač napisal metaforo ptice, kaj že, ne glej za pticami, ne, da stara dva gledata, sicer je bila pri nas bolj mama racionalna, ata bolj žalosten, oba sta se jokala za Jožico, za Francijem, ki je šel na morje, pa nismo vedeli, kam bo plul. In jaz nekak dobneval, da je mata solzne oči tudi, ko gre zadnji od doma. In sem tako, pravi, jesen je, ne, pa tudi ptice grejo, pa najni otroci. Pa edne reče, no ne gleva, morava naprej živeti. Nekak iz tega občutja sem to dal, niti nisem imel občutek, da dajem zato, ker je takrat moda. Mogoče sem poznal celo samo Aristofanove ptiče takrat. Zdaj pa vidim, da če je nekaj v zraku, da se marsikoga prime. Ne? Je pa neverjetno... To so moje cankarjanske črtice, ne? Ja. Jaz sem bil tako nor v cankarja, če je tu kaša moja sošolka ali kaj ve, kaj ni... Sem rekel, še danes ga znam na pamet, ne? Punce sem žica, tako da sem jim govoril cankarjeve ljubezenske stavke, ne? Ne svojih, smisel to pa mora paliti, ne? Pa nisem imel nekega uspeha. Cankar ni bil tu mojster. In te knjige se pozna, koliko sem bil pod tem vplivom humanističnega, ranjenega, mladega človeka. Pa se mi zdi, da sem se s pomočjo prijateljev, tudi Forstneriča, malo tega otresel.
potem. Sicer si pa živali, živali je v tvojih naslovih za cel živalski vrt, ne? Ali zverinjak. Kaj je s temi tvojimi živalmi, ne? Dobro, ribe razumemo, ne? Ampak volk na madridskih ulicah pa, ne vem, da skupite jastreba. Zdaj razumem, ne? Ko ti okolje varstveniki pa neki ljudi, ki jih skrbi, da sem že davno tako čutil, ko zdaj pravijo, da zemlja ni naša, ne, od ljudi, so bili prej živali, ko mi, prej reke, mi smo na nek način dobili prevlado, pa o tem odločamo, koljemo živali. Pa ker sem bil z dežele, ne, pa smo imeli doma neke krave, pa kozo, pa, pa mačke, pa pse stalno. Jaz sem fasciniran, no, vidim skozi celo življenje, no, zdaj imamo celo tega vnukinjenega psa, enkrat enega, enkrat drugega in se jočemo, ko ga odpeljejo nazaj. Sej je še kdo veliko boljši pisatelj, ko jaz napisal Starec in Morje, si videla, ne? To je oba sta eno, ne? On je ribič gori in tista riba, ki jo vleče. Me fascinirajo živali, ne? Ne vem, če imate tam kje knjigo Usodna privlačnost. Sem napisal celo knjigo o tem, kak živalski svet pa človeški svet se približujeta, ne? Sem na Donavo hodil loviti ribe, pa sem videl, kako je som potegnil dečka v vodo. Tri dni je jokala, tista vas pa naricala. Potem so jo pa našli v Džerdapu, ki si je navil, tam se drugače lovi, ne, se drugače, tako je imel navito na roki, pa je lovil soma, pa ga je som potegnil. Moj tisti som težak samo 7 kil, zrasel je pa tudi do 300 kil. Pa se mi je zdelo, dečka je potegnil, ne, ta som, da sta se usodno nekak družila. Da ne govorim o velikih pisateljih, sem jih tu že mogoče komu tudi priporočal, recimo kako Etmato piše o Velblodu ali pa o dveh volkovih. Ne samo zaradi mode, da bi imel živalske naslove. Me fascinira živalski svet, ker mu ne znam priti pod kožo, ne, še ljudem se ne znamo priti. Me fascinira, moram reči. Fascinantno v zvezi s tem bestiarijem, tvojim je zgodba o morskem psu, ki te je skoraj, ne? Ja, poslušajte. Ki je povezava med vama z Andrejem Brvarjem, to se mi je zdela pa totalno nadrealistična zgodba. Ne, boste verjeli, jaz sem bil z... Je to res, ali kaj je to? Seveda, vse je res, kar bom povedal. Bil sem star 14 let, sem končal nižjo gimnazijo, smo šli za končno... nekaj otrok je šlo, smo bili v Budvi 14 dni. Sem šel tudi peš naločen takrat, potem še enkrat, tako da vidite, da nisem zdaj sam tak, da sem bil včasih tudi športen. V tisti Budvi bili, jaz sem bil bolj tako podeželski hajek, ne? Drugi so hodili na otok, pa so že tako zgledali, pa minimalke, jaz pa ne tako je na pol gate, pa so skakali tam z nekih skal, jebemti. Bili so pa tudi študentje iz Beograda, ki so z najvišje skale, tam je plaža Mogren, so tako skakali, jaz pa nisem upal z najvišje. In grem nek dan, pa si mislim, bom zdaj sam vado, popoldan, ko pridejo vsi, pa bom tudi jaz skočil. In plezam na tisto skalo in hočem skočiti z ene srednje skale. Pa nekdo gori reke, čekaj mali, in dva skočita, in ko skočita, čujem, da eden zatuli in vidim krvavo in ga je prigniznil morski pes na pol. 3 metre od obale, kakor je skočil. In pente. Oni drugi kriči, pol je prišla sveda policija, so streljali tistega psa, kar tudi neumnost, ker se odbijajo od tiste kože tako velikega morskega psa, ki je prišel sredozemskega morja. Še jaz, če dobim malega morskega psa, ne, se dobi tu v Istri kar veliko, pa ga olupiš, ne, so ženske v starem časih imele tisto za smirku papir, da so rangle čistile, tako močno, neverjetno kožo ima. In evo sem tu videl svojem otroštvu dva kosa človeka in kako ga je hlastal. Oni gori je pa tulo. V pol so rekli, to so bili eni srbski študentje, da je, kaj bomo naredili, danes pride ta tega, ki je bil tam pojeden, obiskat mama in ščit.
In moram reči, me je fasciniralo, še potem sem šel še enkrat skozi Budvo, pa sem tam prespal po noči, ker nisem imel denarja za hotele, poletje je bilo vroče, ampak sem takrat že videl ploščo, ovde so ove godine je bil po nesreči izgubil život student. Pa berem Brvarjevo knjigo, nekaj otroških spominov na Čačak in piše. Imel sem pa tam, vedno tudi sem bil, se veste, on je jadral, pa čolnarov, pa preplaval Dravo stokrat, je živel na Benetkah, Brvar, nor od Drave. Piše, sem imel, na čoln sem se navadil že v Čačku, moral bi mi Klemen reči, ktera reka teče, je Morava, ena Morava. In mili voj mi je posodo sandolino, da sem se lahko z njo, sem bil tako hvaležen. Prava nesreča je, da ga je požrl morski pes v Budvi ne tega in tega leta. Tako Brvar piše v dogodku, ki smo jaz bil po svoje priča. Se mi tako nekaj zdi, da Bog veče so stvari res samo slučajne. Ram pri Brvarju preberem ta dogodek, ki smo bil sam priča. Se sploh ne vem, kam naj te istočnice vodim, pa tako me malo bega, ker stojiš tukaj, kakak. Ne, tebe ne moti, da jih ne vidiš. Jaz se opravičujem, jaz ne mislim, da tako dobro zgledam, da bi imeli kak estetski užitek. Ampak me je strah, če vas ne vidim, no. Greva malo v pesnico. Greva. Greva malo v pesnico, da smo čisto na začetku. Dve pesnici sta. Ja. Meni je najbolj ostal spominu ta Štandekar, ne, ki je tudi veliki tvoj pesniški rojak Ivo, ki je tako žalostno končal v Sarajevo. Ko opisuje pesnico in vas in velika imena pesniška, ne, omenja vsa ta te Flajšhakerje, ali kaj se že, ne? Ja, Krenčiče, Flajšhakerje, Padnerje, ja. In omenja tebe, ne? Tone Partlič je pa prinesel, izumil liberalizacijo v pesnici, ampak je potem tudi hitro odnesel. Kaj je zdaj to? Kaj je to? On misli, da so se. Ti si v Svinčeni, nisi v Zlati, ne? Ti si v Svinčeni dobi pesnice njegovi, ne? Ja sem to, ker me noter pohvali, ne? Sem to svojo zadnjo knjigo resno ponatisno, ker popisujem svoje življenje pa pesnico, sem ponatisno tudi Ivo to esej o pesnici, bi lahko rekel, tako političen, odličen. Jaz sem mamo dobro poznal, bo je pred dvema letoma umrla. Mamo sem dobro poznal, pa še sestra, živi tu blizu bolnice. Mamina sestra, torej njegova teta. Fanta pa nisem poznal. Pol, ko sem ga videl v mladini, so mi rekli, da je to od Rozike. Rozike sin. In jaz zdaj imam, je on poznal ali ne. In je napisano zgodino pesnice in precej natančno, zelo precizno je popisal tudi, ne bom rekel svinčene čase, moj čase socializma. Jaz ne vem, kje bi lahko kazal svoj liberalizem, spomnim se pa dobro s mojega prijatelja, ga ne bom imenoval, ker je žal tudi že pokojen, hodil z mano na učiteljišče, ki je bil zadnji, pri razpetu je bil zadnji sekretar partijski v Mariboru, ne predsednik partija, ampak neko drugo funkcijo je upravljal. Ampak se spomni, smo imeli te mladinske sestanke, ko smo vsi seveda šli in je bila ena Gosakova Kristina, ki je tako pela ako en slavček, dve leti mlajša od mene in so jo vzeli v nek ansambl, neki babenkoti, ne vem kaj, ki so igrali ko en vitek. In pol je tisti je bil poročen, ki je vodil ta ansambl in ta deklica, ki je imela 16-17 let, je pobegnila od doma in sta šla z tistim muzikantom nekam živeti. In tako je ta moj kolega, ki sem rekel, ga ne bom imenoval, ker je to nebistveno. Je bil eno leto mlajši od mene, hodil pa je z menoj na učiteljišče, učil se je slabše, ko jaz seveda. Je takoj sklical mladinski sestanek, da je treba to prokleto Kristo, ki je naredila tako sramoto mladinskemu aktivu v pesnici, izključiti iz osnovne organizacije ljudske mladine v pesnici in poslati na šolo, hodila je pa na glasbeno šolo, ker je nekaj, ne vem, če je že bilo takrat celo peti ali kaj, da bi naša mladinska organizacija zahtevala, da jo vržejo iz šole
Pa ja sem to poslušal, pa sem mu rekel, prijatelj, no, zdaj sva se cveja tikala, še skup sva se dela. Pa kaj si nor? Pa kaj se ti vmešavaš, je pemte? No, je tam eno pokazal, zdaj pa mi imamo sestanek, pišemo sklepe in bomo napisali še eno priporočilo, naj vržajo šole. Nisem mogel razumeti, kaj lahko enmo, ki ja, meni je bilo recimo 17 let, njemu pa eno let, pa 18, njemu pa 17, kaki hudič mu gre po glavi, da je treba nekoga kaznovati. Ampak moram reči, da je bil tak do svoje žalostne smrti. Tudi, ko je potem partija propadla in ni več imel službe, je hotel iti v pesnici na šolo in mi je zdi svinjarija, da ga niso vzeli. Naj takoj povem, se mi zdi svinje, je bil učitelj po izobrazbi, jasno, da ga niso hoteli vzeti, se je bil tam doma. To je vse delo v dobri veri, ampak je benti do zadnjega je bil stisnen. In jaz sem se na teh malih rečeh, če so hodili koga kaznovati, sem rekel, pa kaj ga sirjete, pa dajte mire, ne, ali pa drugi so deklamirali partizan, danske pesme, jaz pa šaljive pesme, ne. To je najbrž bil cel moj liberalizem, ampak že, ne, končal sem pa res v liberalni demokraciji, ki je, hvala Bogu, ni več, ali še je. Ne. Si pa častni občan pesnice, ne? Jaz sem pa častni občan pesnice. Kdorkoli te praša, poveš z veseljem, da si iz pesnice ne prikrivaš, ne rečeš, da si Mariborčan, ja, ali ne veš. Ne, v pesnici imam dom, jaz sem kot mlad fant tam taval, ne. Se veš, star 16-17 let, malo zaljubljen. Znal sem, kakor mama, interesantno, dosti pesmi na pamet. Pa se spomnim, da sem tako hodil po kakem sadovnjaku, pa sem govoril preširno na pamet, pa sem tako globoko čutil. Vse sem napisal eno otroško črdico, veš, koga so danes pokopali, je vprašal Domeno Sorno, ne. Jaz sem šel v šolo, pa sem govoril Domnove stavke, da bi se napumpal, kdo sem jaz, ne, prek literarnih junakov. Seveda, pesnice, jaz tako sem bil, kot veste, sem bil v službi v Ljubljani in sem šel leta 91 iz mestnega gledališča v Dramo za umetniškega vodjo, tam je pa bil tudi direktor, ki je skrbel za finančne in druge stvari. In ko sem prišel na prvi pogovor k njemu v pisarno, je vzel ključe od stanovanja, pa rekel, Petlič, tu imaš stanovanje dvosobno v Ljubljani. Sem ti zrihtal. Za ženo pa smo že rezervirali na tisti gimnaziji Ledina, še bila takrat na pol učitelišče, da bo geografijo predavala. In kakor mi je dal tiste ključe, sem rekel, hvala Marko, izvoli. Da bi se jaz zdaj pri 50-ih letih preselil iz Maribora in pesnice, kamor sem tako hodil s psom vsak dan na sprehod, da se zdaj preselim eno Ljubljano, kjer vem imena ulic, vem, no, kje je Cankar padel po štengah, vem, kje so bili natlačena, drugač pa lahko gledam samo izložbe. Po pesnici pa kamorkoli grem, se spomnim, tu sem lulal, pa je prišla učiteljica mimo, pa sem se že po nogi pohcal, pa nisem vedel, kaj naj naredim. Tam sem enmo kačo ubil, pa zvezal kačo jim na okno, na tiste križe. Tam sem poskušal nedolžnost zgubiti, pa mi ni šlo od rok. Tam je vendar vse živi. Vse živi, v Ljubljani mi pa nič ne živi. Pisatelj mora imeti korenine in dom, da lahko piše. Poglej svojega, tvojega očeta, koliko se je jezil, ker je Vurnik enkrat napisal, da je haloški ali podeželjski pesnik, ker je bil seveda pesnik Kova. Ja, je bil pesnik Kova, Dane Zajc in Edvard Kozbek. Ampak vseeno ima ljubstavo, vseeno ima svoje brege in vseeno ima svojo mitsko Dravo, ki je pravzaprav Forstner reče pesnik Drave. Ne? Moraš imeti neke korenine, se meni zdi, no? Ali pa tak tip, kot sem jaz. Moram iti vsake toliko časa pesnico, se smešeno tele, hodim, ne, gobe nabirat, nobene ne najdem, zmirom se pa spomnim, tam sem eno našel pred 60 leti, tam sem, vse to mi nekak pač živi. Jaz pa se spomnim to na prosti tistega Vranjega, včasih sem mislil, da je Sladki vrh, pa je v bistvu Vranji vrh, Vranji vrh, ja.
In se spomnim nekega drevesa, kjer je tudi skoraj se končala tvoja življenjska pot v obdobju, ko si bil. In spomnim se tistega čisto norega okolja, kjer je bilo na enem hribu, če sem si prav zapomnila, šola, ja. Na enem hribu učiteljski blok tvoj, kjer ste stanovali vsi ti kustec, ja, tancerji. Ja, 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 zraven je bilo. In na tretjem hribu lovski dom. Tisti, ne, to je bilo vse na enem bregu, Melita, ja. Ni, do lovskega doma sem imel 3 minute. Tja se je dalo hitro pobrisati od doma. Tam sem se pa tudi z avtom zaletel nekaj krat. Nikoli nisem bil zelo trezen, ampak vedno sem v avtu zaspal. Tako se bi rečem malo kot alibi, ne? Ne da sem prehitro vozil, zaspal sem, pa vse sem tudi v parlamentu zaspal. Ne? Hvala Bogu, se mi tam ni nič zgodilo. To tvoja, če greva zdaj od Vranjega vrha, od Sladkega vrha, recimo v te tvoje učiteljska gnezda, ne, ki jih si, nisi, imel si rad Ribnico, to vem, to si večkrat tudi povdaril, tudi tistega ravnatelja, ne, Eržena, ja, ja. Ki si mu celo nekrolog napisal, zanimiv, ne. Ja. Ja, zdaj sem mojster za nekrologe. Ja, se je že tudi, hvala. Brezovec prvi, ne, ki je bil tako eno hecno, ne, hecno okolje, ja, ja. Ne, kjer sta si razdelila s kolegom, tem, sta ja. Si razdelila, ne, ja. Male in velike učence. To si danes človek sploh ne predstavlja. Ne vem, elektrika je bila ali ni bila? Ni bila. Ni bilo elektrike. Na mojem prvem delovnem mestu ni bilo elektrike. Sem imel petrolejko, tam sem to doživel. Ne. Saj sem v tej knjigi, če je kdo prebral, autobiografiji popisal. Moral sem, jaz sem bil, se nisem tako dobro učil v nižji gimnaziji pa prvih letnikih. Na koncu pa sem že moral biti odličen, ker mi ni bilo treba delati mature, se spomnim. In takrat so ustanovljali v Ljubljani prvo katedro za sociologijo. Neke vrste osnutek FDV-ja, Boris Ziher. In Boris Ziher si je prav po socialistični pameti zmislil, kakor vidite zdaj recimo nogometni klub Real pokupi najboljše igralce celega sveta, ampak ni najboljši, ker še to ne pomeni. In tako je on mislil, da bi na FDV dali iz sleherne srednje šole v Sloveniji prvi letnik, najboljšega učenca bi na šoli zbrali. In evo Humekova je rekla Partlič. In pride Ziher v Maribor. In me pokliče in mi reče, da bi ti študiral, jaz sem samo to sanjaril. In čeprav smo bili doma, ne morem reči, da zelo revni, ampak tako po mojem vaši, ne. A te bi v službi, 3 smo hodili v šolo, mama, doma smo se kar, ne. Nisem hotel vzeti štipendije, čeprav bi jo lahko dobil, ker sem rekel, da sem se relativno dobro učil, pa samo ena plača, socializmu je bil socialni kriterij, ne drugi kriteriji, tudi sestra je imela štipendijo. Je nisem hotel vzeti, ker sem sanjaril, da bom pač šel študirati naprej književnost. In potem so v 4. letniku razpisali štipendijo okraj Maribor. Pa sem šel tja vprašati, če bom dober, če bi me štipendirali tudi za Ljubljano. In so rekli, ja, in sem to štipendijo vzel. In je 5. leto dobivam štipendijo, pa so v kraju ukinili. In so nas, zato, ker so že vložili denar, razdelili raznim občinam. In tako so mene dali v Radlje ob Dravi. In ta Ziher pride v Maribor in reče, Partlič, kako me hoče videti, če sem pravega delovskega porekla. Ko sem rekel, da je bil ata nemški vojski, mu ni bilo pravo, sem takoj rekel, seveda je bil v ruski vojski, bilo že malo boljše, pa ne čisto. Ampak so me izbrali in je rekel, mi ti bomo organizirali stanovanje, pa sem si ga moral sam, ampak sem dobil v domu, vpisal sem se na sociologijo in primerjalno književnost. Iz Radelj so mi popisali, gre se na osnovno šolo Brezovec, pa jim napišem. On je rekel, to bomo vse mi uredili, je rekel Ziher, to bo CK uredil. Sem rekel, ne pridem, ker grem študirati naprej. Ne, sedaj smo vam dali eno leto denar, 2 leti morate odslužiti. Sem rekel, ne, to je centralni. In me on rekel, mi niti centralni, mi je pisal moj prijatelj za Radelj, je bil takrat na občini, mi niti CK-ja ne moramo poslati v razred, niti štipendije, če jo vrnejo. Najmanjka 17 učiteljev in vas bomo tožili. Mami pa ate, itak ni bilo prav, da bi šel v Ljubljano. Malo me je to prestrašilo, kje naj vzamem denar, da bi kaj vrnil. In evo, sem se pelal po tej železnici eno uro do Vuhreda. Bilo mi je že 20 let, pa se spomnim, da sem se jokal, ker sem moral iti.
kar si ne znam predstavljati, što zdaj se redko razjočem, zdaj že zopet, ko sem bolj star, pa sem hitro ginjen, drugače pa nisem nagnjen k temu. Tako sem bil nesrečen, ne? In pridem gor, me pripeljajo z motorjem, me peljajo, to je na sami meji, ne? Še tam vse sem nekje popisal, si lahko videl mrtvega, so ga graničarjo čez doč ustrelili, pa so se otroci, ki so šolo zbirali okoli tistega trupla. Tudi moje prvo truplo, ki sem ga videl, bilo tudi v pesnici, ko so ga ustaša ustrelili. Ne vem, zakaj so ga potem slekli. Prvi goli človek, ki sem ga videl, je bil ta mrtev. No, kar grozljivo tam gore. In pridem gor, je moj prijatelj, ki je eno leto prej končal učiteljišče, tam je živel, sem rekel, brez elektrike, eno dosti dramatično življenje, oni me da z motora, vpraša, ej, elektrika, ki smo vnete oči, ni, on je rekel, ni, sve morate vedeti, in gre. In tisti fant me pokliče, reče, jaz grem čez en mesec vojsko, zato si ti prišel, en mesec bo vas skup učila to eno razrednico, pa da se naučiš voditi eno razrednico. In tako po eni uri mi reče, veš, imam eno žensko gori, ampak je skrita, ker je on iz občine bil. Pa sem že tam nekaj čuda, kot da nekaj ni vredo. In tam je ono, je zdaj njegova žena, seveda nenavadno ljubezen, samo ena hiša je bila sosedi te šole, drugo so se pa videli ne tri strehe. Otroci so pa prihajali z bližine Remšnika, pa še en Primoža na Dmuto, pod uro pa pol v šolo. In Karavla in meja je bila 50 metrov od te šole. In mi reče, veš kaj, jaz sem hodil dol k njim jest, ne, sem se zapletil, zaljubila se ona v mene, jaz v njo, in so se nekaj držala za roko, pa je prišel foter ven, pa je rekel, naša šerka pa ni tu, da bi se učitelji z njo šalili, ali se poroči, ali pa ne sveš prid več niti k nam jest. Pa tako bi se poročil, ampak oni seveda crkveno, učitelji takrat niti se nismo smeli, niti smo mislili, da Boga itak ni, pa kaj, da je itak narobe, če hodiš v crkvo, to smo kar verjeli, bi si mislil. In ona je potem čez en mesec, ko on ni smel več dol, pobegnila k njemu živeti na šolo. Kar je bil za ta hribovski kraj leta 59-60 katastrofa. Mi ne bomo več poslali otrok šolo, bo ve kaj delata, ta dva se najbrž kar pred njimi kausata. Naj pride inšpekcija, naj tega učitelja naženajo. In zato so mene poslali gor, da bi bilo te hudobije konec. In si vi mislite, mi on reče, Tone, Elica bo ostala pri tebi, jaz grem k vojakom. Kaj je dal, temu pravijo, da je dal mački klobase čuvat, ne da? Ja, ti si zelo iskren, pa moram biti tudi jaz, ne? Jaz si nisem znal predstavljati. Jaz sem spal v razredu pod mizo. Sta mi dala madrace, jaz sem tam spodaj spal, ona dva pa gori v tiste eni sobi za učitelje. In ko je on šel, je ona ostala tam v tisti sobi, jaz se nikoli nisem približal. Vedno mi je skuhala ta hamburger, slanino sem jedel en teden, kost kruha pa solato. To me je čakalo. En sem si še mislil, pa zdaj še gre, ampak kaj po zimi? Ki je moral z njo spati, kaj jebem ti, ne? Ampak si mislite, je on prišel od vojakov, ker je imel manj kot 50 kil in so jih potem odpustili. In od tam sem se jaz pol prerinil v Ribnico, ta dva sta se poročila, on je bil potem predsednik občine in tako dalje. Čeprav imam tudi še slab spomin, sem bil na neki učiteljski konferenci in je partijski sekretar v Radljah govoril, kakva svinjarija ne morala, pa se nisem, jaz sem stal, sem rekel, ljudje mogoče govorijo, ni bilo tako, pa mi rekel, tiho bodi in sem ga pravzaprav premalo branil. Šlo je v bistvu za prepovedano ljubezen ali kaj, ki je na koncu tudi zmagala. Meni je pa pomagala, da sem bil tam samo en mesec. Ampak ta hribovski vaški učitelj je nenehno hrepenel. To pa res. Po nečem, po... Ja, vsi moji prijatelji so študirali. In tudi prihrepenel nekako, ne? Ja, res, po Vinki, jaz sem sicer potem študiral na Igravski akademiji, kar priden sem bil pa ambiciozen poleg službe, ampak tam ni mogoče, ni izredni študij bil možen. Mislim, jaz imel podpise, da sem bil na predavanjih, sem hodil na seminarske delov, nisem pa mogel delati uradno izpito, pravzaprav.
In sem potem tudi pustil, bilo mi je že takrat 30 let in sem se moral odločiti. Imel sem že službo v gledališču, ali bom pisatelj, ali bom celo življenje nesrečen. Ampak evo sem prilezel. Ampak oprosti, gle, kako so pa ponosni, bila je lani, 50-letnica akademija, 50-letnici pedagoške akademije. Ja. In gle, kako so ponosni na svojega poglej, diplomanta. Poglej. Verjetno, če bi bil, če bi končal tisto zihrlavo sociologijo, ne verjamem, da bi... Pa, maš prav, maš da prav. Da bi takšne ovaci deležili. Celo življenje imam tako srečo, imam take prijatelje, vsi mi pravijo, kako srečo imaš, imaš tako ženo, čudno, da si bil jaz dobil, če je to taka sreča. Imam srečo, evo, ne. Zaradi dobim nagrado, kakšno rečo, tebi je lahko, ko imaš srečo. In vsi me tudi trpljajo, koliko tega. Pa jim daj rečem, daj mir, jaz imam iste stiske, me razumete, iste strahove, kaj bo z nukinjo, kaj bo s tem, enako čustvujem, ko vsi, kaj bi, za kako srečo imam, ampak če se ljudem zdi, pa če še Maribor zmaga, pa imam res srečo. Hvala. Ampak, če za koga iz teh naših, ne, krajev lahko rečemo, da je self-made man, ne? To je, tudi je Petra naša, ali Marjan, Petra, nekdo, ja, mogoče ja, Marjan v tistem tvojem ja, Marjan, spisu ja, ja. Ob tvoji 70-letnici. Ja. Je, si to verjetno ti, ker nekdo... Malo tako na samo zadovoljevanje to spominja, ne? Da sem se sam naredil. Vredo. Ne, jaz sicer moram reči, Melita, saj me ne poznaš in da res berem celo življenje. Bereš. Berem celo življenje in tako se mi zdi, je bem ti to ne znam. In tudi izbereš, kaj prav, ne? Bodo rekli, to ne znam. Ko sem bil v gledališču skos prestrašen, oni vsi z akademijami pa doktorati, jaz sem bral te dramaturške analize pa drame, tega sem mogoče celo koga prešprical. In mi ta manjko, ki ga sem skos šutil v sebi, jaz ga danes šutim samo zato, da sem premali izobražen na področju filozofije. To vidim, da mi manjka. Čeprav, ne moreš z Zofijinimi ljubimci polemizirati? Ja, ne morem njimi polemizirati. Pa še s kom. Ne, pa tudi pri kakji analizi drame vidim, da nekdo, ki to pozna, ima včasih malo fora. Drugač pa mislim, da sem jih, oprostite, če se tako zdi napihnjeno, da sem dohitel tudi tiste, ki so kaj diplomirali, od takrat naprej pa samo kuhali ali pa motorje popravljali. Samo sam priznavaš v svoji autobiografiji, ki je včasih prav kruto iskrena, ne? Res. Nič kaj ne lakiraš samega sebe, kar je verjetno kar plus, ne? Niso to, ne vem, tudi nisi revanšist, tudi nisi recimo, nisi pisal spominov v stilu, ne vem, ne, premikov, ministrove sprejemnice, ali pa še kaj hujšega, da ne omenim kakega Kučanovega klana ali kaj, ne? Ampak priznavaš sam, da si včasih mogoče, če malo banaliziram, z več sreče kot pameti padu na kakšno zelo elitno mesto. Recimo, če se sam spomnim tvojega vodenja Društva slovenskih pisateljev, ne, kjer te je Tone Pavček, ne, tako spravil. Na nogi sem bil v bolnici, tako mi ni šlo pamet, kaj bom jaz v Ljubljano z Maribora. Jaz sem bil tu predsednik Mariborske podružnice. Ampak evo, on mi je petkrat pisal, pa mi je bila čas, ne, če me Tone Pavček tako vabi. Protrucal te je večkrat, ja, ne? Ja, imam pisma doma njegova, ne? Se ti paše, če ti nekdo piše, to ne samo ti v Sloveniji, ne? O, pa jaz to ženi pokažem, da ve, koga ima, ne? Ampak sem videl, da sem postal predsednik pisateljev zato, ker so tam bili na eni strani perspektivaši, na drugi strani... Tradicionalisti, ali kaj? In, ja, tradicionalisti, nekdani partici, potrči, bori, zlobci in so rekli, če bo eden od njih, jaz ne prijem več društvo, če bo eden od njih, pa so rekli, pa partij iz Maribora, tako nekje v sredini, pa nekaj... Ti si očitno neka tamponska cona bila, kaj? Tako je. In k meni je hodil v mestno gledališče, ker sem se počutil dobro in ne rečem, da sem kaj, nikoli nisem nekih sveta preobračal, ampak vsekakor sem boljše vodil gledališče, kot je nekaj časa bilo pred tem. Ne rečem pa, da
kaj slikovitega. Mi je bend je Hing začel hoditi, on bi račel v penzijo, pa ni imel nikogar in je me prišel, naj grem v dramo. Drama je bila prevelika in premočna za mene. Se mi je... Tam si se še najmanj dobro počutil, ne? Saj sem bil manj časa, ja. Potem je bila tam lektorica tu iz Maribora, nekateri so mislili, da imam kaj z njo. Nada Šumina. Ja, pa ni šlo za to. Njej je tako zelo subtilna, pa mogoče še preveč, je tudi včasih malo videla, kar je vse zvezde, na primer, je imela preštete. Ampak se jaz zdel, kot v hotel sem prijeti sonce. En sončen človek, pozitiven. Če bo ta prišel v dramo, kjer se sabo žrejo med svojim pijejo kri, bo v drami svet na mesto. In je tudi govorila, koliko je dober, koliko je lep Partljič. Ja. In sem šel mimo vratarja, pa mi vratar pravil, o, gospod Partljič, koliko ste vi lepi. Nisem, kaj me vratar zajebava. Nekako sem se jim zdel, da bi pomiril tiste bese med njimi. In mogoče nekateri mi zato pravijo, da sem premalo odločen, da sem srednjakarski. Jaz mislim, da ni treba klat levo desno, kajti v gledališču, tisti, ki bi se danes pobili, bodo jutri dobili skupaj eno tezgo na enem filmu, pa bodo skup filmali. Pa že, ne bom rekel, kaosajo, se imajo radi, najboljši prijatelji skup služijo. In tam se mi zdi, da je nesmiselno se polarizirati, če hočeš voditi. Čeprav po drugi strani, tudi tisti, ki vodi, mogoče je to meni kdaj manjkalo, danes mi ne bi več, ker sem vmes pač imel politično izkušnjo. Ljudje morajo vedeti, kaj ti misliš, pa kaj hočeš, pa ne možeš dajati enim pa drugim prav. To me je v bistvu izučilo, dolgo se rabo gledališče me izučilo, da ne moreš biti pri vseh priljubljen. Se moraš zbrati to korajžo pa reči, tebe bomo odpustili. Če nekdo sem dolgo rabo, da sem neke vrste, se meni zdi, dobo neko, da tistim, ki pa ne štima, pa je treba povedati. Vse zdaj jaz ne vem, ne, zdaj pišem včasih tu pa tam večer. Ne vem, če ima to kak smisel. Se mi zdi, da povem svoje stališče, da ljudje vejo, kaj mislim. Ampak, Tone, ti si vedno lahko privoščil, peteričari so dosti krat rekli, Tona si lahko privoščil to, kar si mi ne moremo. Ti imaš neko, ne vem, neko posebno, po starem so to govorili, obstret ali kaj, ne vem, jaz nekaj zelo redko sovražim. Da si ti lahko tudi kaj vulgarnega, kaki kelner si kdaj rekel, pa te ni recimo grdo zabila. Maj, mogoče že tako zgledam, bolj smešno, meni humor veliko pomaga, ne. Vse sem napisal eno komedijo Štajer iz Ljubljani, sem jo napisal na tej izkušnji, ki je tvoj ata veliko krat pripovedoval v šalah, ne. Da me nekako vzamejo tako gor, ko sem še pil, sem rekel, dajte mi eno flašo pira, ampak fejs natlačeno, ne. Pa je rekel v Mariboru natakar, gospod Partljič, za vas bomo dvakrat natlačeno dali, ne. Sem to v Ljubljani rekel, ne. Pa on je na takar skočil, kaj ste vi blazni, koliko je noter, ne. Ker Trstenjak je pisal o slovenski duši glede na te pokrajinske značilnosti. In lahko, meni je čisto vse eno, to se mi je zmeraj zdela prednost, če so se zadaj, tudi ko sem bil v liberalni demokraciji, so me naši huiskali ti povedar na uško, ki tako ni rad nič slišal. Tudi ni dost govoril, skoraj nič z nami, ne. Ampak zvrli, daj ti mu povej. In ko smo bili tako skupaj, sem mu jaz rekel, kar se je nam zdelo. Pa tako se je delo, ko da ne čuje, pa so mu rekli, vse ste slišali. Pa so rekli, pa je rekel, kdo je to rekel? Pa so rekli, ja Partljič, ne. Ampak me to nič ni motilo. Kljub temu je slišal, kar je bilo treba, da je slišal. Razumete? Mene nič ne moti, če me imajo ali za Pavliho, ali za Dvornega norca. To o njih nekaj govori, ne o meni. Jaz sem zdaj prestar, ko mi tu mi kdo reče, zadnjič me učitelj sreča, moj prijatelj, pa rekel, je, meni sem prebral tisto knjigo, ampak tisto, kak si pisal, kak si poskušal nedolžnost ene vzeti, ki je bila gor na breg, potem pa si je rekel, kaj sem bil tako tele, da je nisem dol obrnil, pa ne bi vedel. Je rekel, to se ne napiše, to je največja sramota za tebe pa za tisto.
Pa, zdaj ne pišem autobiografije zato, da bi skrival. Ali pa kako ste z Borisom Pahorjem orala po isti njivi? No, no, vidim, da se zelo natančno prebrala. To si rekel v Kazinski dvorani, to sem rekel, da sem prebrala, to si ja, zelo... tam v Ribnici sem se do neke ženske dokopal, ki je bila skrasa. Pa me vprašala, če poznam Pahorja, pa sem rekel, poznam. Pa je rekla, da je nedolžnost vzel, da jaz sem pa drugi, ampak to mi je danes čas, ne? Ko je Pahor tak slavn, ne? To že moj, kaj na mene pade, ne? Kaj pa v današnjem času reklamnih logotipov, ne? Danes je vse, v bistvu, skoncentrirano v kratka jedrnata SMS poročica, ja. Twitterščino. Ti pa si... V bistvu bil prvi, ki si v svojih komedijah, recimo, si zmišljeval neverjetne stvari, ki jih danes menda z domci si, so si baje kupovali videokasete in so se te tvoje logotipske izreke so se učili in so jim bili to, ne vem, kot neka sveta besedilca. Spomnimo se, da obnovim malo pred publiko, ne vem, ne danes Franc, ali pa Joža, ali pa Joža, Joža, sveta ne bova spremenila, ali pa zdaj je svoboda, moramo biti previdni. Recimo, ne, to so... Ne vem, če bi bil v svetu reklamarstva, bi verjetno za en tak, ne? Bom premislil. Logotip, ali kaj so to? To sem bi bolj vedno računal, slepa kura zrno najde, ne? Ampak v redu, bom premislil, Melita. me je pa presenetil ta raz, ker Mauner v analizi, ne, tvojega kolaka in rdeče in sivo med drevjem. In sinja. Ja, sinja, ja. Ko te ima v bistvu za, zelo za intimista, personalista, ne? In ko izjemno na nekermavnerjevski, nekompliciran način izvrstno razlaga, ne, tvojo dramatiko in ravno izhaja iz teh rekl, ne, prav neverjetno za kermavnerje. Ja, sem bil sam presenečen, me je kar... Se je sam javil za to, ja, za to analizo. Ja, tam sem imel veliko dramo. Napisal sem tega kolaka, pa še ni išel v knjigi, pa me Herman Vogel, Bog mu daj dobro, ki je tu življenje zgubo, povabil, da bi mi natisnil kolaka. Imel sem pa še eno dramo, ki je sicer bila igrana na Radio Trst in na Radio Ljubljana. To ne bi nikoli vedel, če ne bi dobival tantijem, recimo 28 evrov dobim iz Trsta, pa piše, da so ponavljali po radio, ja, iz Ljubljane pa dobim 17 evrov, pa tudi zvem, to pomeni, jaz nisem vedel, da so bile premijere, ampak vidim, da je posneto. In da včasih sem napisal v bistvu o Vojku, eno dramo, še malo kaj čaka, koliko zvira? Niše. Da tudi vidite, kako pisatelj, pravzaprav, dobi, sem bil v Gorici, v gledališču, pri Babiču, tri dni na nekaj vajah, pa sem hodil okoli, gledal in pride na tisti, kaj je grad tam zraven, Dornberg, kjer je bil Marušič direktor in me vodi po muzeju in mi razlaga te primorske in naenkrat zagledam eno sliko Toneta Kralja, ki je tam zelo popularen, kot veste, eno velikansko sliko ene ženske, ki drži dojenčka, gor pa jo požirajo plavi plameni in bo očitno zgorela, pa hoče dojenčka rešiti. Mater, sem stopil v tisto galerijo in to zagledam in se vstavim in se rekel, kaj je to, pa mi on reče, to je dozanimiva tema in mi pove, to so Bizjakovi spred meje na Orlici, kamor je Jančar postavil del drame Klemnov padec na Orlico. Da ne bom predolgo razlagal, ne, fant je pobegnil, oziroma mož je pobegnil Vojkovo brigado in je nekdo domačih izdal in so to hišo vse otroke noc gnali in starše in sežgali. In tu kaže, kako ona, ki so jo najprej v trebu vsedili, ker je imela otroka v trebuho, še drugega otroka, ena taka dost pretresljiva slika. Moram reči, da me je mater me je stisnilo, tudi kralj je seveda slikar in pol, in da je bilo vse v plavem. Potem pa malo to, se tudi tja gor pelal na tisto Orlico, potem pa čul, da je ta,
zaradi katerega so njegovi domači bili sežgani in pobiti. Že prej sem pa s temi primorci način mi razkril, da so sicer, upam, da nikdo italijanskega rodu, da ga ne bi žalo, ker se nikoli ne sme povprek, kar soditi, ampak da so bili italijanski vojaki sicer nikoli preveliki junaki. Nikoli preveliki junaki. V mučenju, pa v prijemih vojaških, kako človeka pobiti ali pa užaliti, pa da prav bi rekel ustvarjalni. In ko je ta fant v Vojkovi brigadi zvedo, da so mu najbrž doma požgali, je prosil, če lahko gre domov pred mejo to pogledati. In ko se je vračal, se je ustrelil. Pol pa tudi je tisti dan je Vojko padel, se veste, tam pri Idri. In jaz sem napisal, da je to ena četa vojakov, je imela en samomor, on je padel skrajno deprimirana, ampak med njih pošlje po Dolomitski izjavi novega komandanta, ki je komunist, trden, moramo biti optimisti, ni žalovanja. In Taras je videl v tem ta prehod iz narodno-osvobodilne vojne v, na nek način v revolucijo. In je to razglasil tisti rdečen sinje med drevjem, lahko bereš, za najboljšo slovensko vojno dramo. In smo imel tam prvi zelo resen konflikt s Tarasom, ki sem ga sam povzročil, lahko si misliš, kakem še doma sem povedal, pa so mi rekli, ne delaj tega. Herman Vogel me je prosil. Jaz sem, mojega rokopisa je bilo 59 strani v krtačnih otisih. Je bilo obeh mojih dram za 59 strani. Tarasovega eseja pa 171 strani. Me razumete? Ne, da bi jaz bil fauš, da je Taras glavni v tej knjigi, ampak vsekakor je on napisal analizo, kot da bi zamudil, ker je spomenka prej napisala v Kocbeku. In cel njegov esej je bil o Kočevskem rogu, o domobrancih in da se pa to v moji drami da slutiti. Preprosto moja drama mu je bila izgovor, da je napisal 170 strani analize, ki je bila potreba. In jaz rekel Voglo, poslušaj, izdajte to posebe. Taras najmen napiše 15 strani spremne besede in sem se Tarasa poklical, sem rekel, Taras, je bend, jaz sem proti, da ti to objaviš v moji knjigi, sve se ne tiče mojih dram. In on mi je tako rekel, seveda tebe je strah, si se podelal, najprej bo žrtval prijatelja, pa sem mu napisal, ne, Taras, veš, koliko te spoštujem, ampak ti ne moreš pisati o Kozbe, ko je bendi v Partličevih dramah. Se bojo vsi, nazadnje bojo prepovedali, ne zaradi mene, ker bi jaz kako dobrega napisal, ampak zaradi tvojega eseja. Men bi koristilo, če bi prepovedali, ker bi bil slavno. Nisem se bal. A se mi je zdelo nek način nekorektno. Pa bom je napisal, nimam več nobenega veselja, s tem si mi ga vzel, Partlič, ti izberi. Ti iz tega špeha izbere, kaj bi rad imel notri. In še zmeraj je te spremne besede zelo veliko, ampak takrat sem imel en konflikt, ki mi je dolgo ležal na duši. Res pa je, da je prišel v Maribor, prišel je k nam domov, peljal sem ga po goricah in kakor mnogi veliki ljudje, moram reči, znajo potegniti črto pod en konflikt, ki se razreši ali pa se zmenimo, da imamo pravico drugače misliti. Na vse zadnje imam z Dragom tako situacijo, da tudi se v marsičem nisem z njim strinjal politično oziroma ne, jaz mu nikoli nisem nič rekel, on je meni kaj zameral, pa se mi je zdelo, da nima pravice. Gremo malo krenemo, to pred zgodbo, Dragota, hitro. Ja. Peterica, Maribor, tista leta jeznih mladeničev, ja, ki so se zbirali najraje, ne vem, pri Štajercu, pri v Maribor, raz pa na Šatke Vrgo na Lovskem domu. Pa na Lovskem domu. Hoteli ste to mesto malo prevrednotiti, premakniti. Ali je to prišlo potem z kasnejšimi analizami? Jaz lahko imam samo svoj pogled na to, ne morem govoriti v imenu prijateljev. Ampak če skupaj pogledava vaš recimo manifest, ne, leta 71, 1971. In to bo zvenelo zelo patetično, oprostite, zdaj bom vseeno za nespodobi. Zvenelo bo patetično, seveda, ampak moram reči, da poleg kakih ljubih ljudi, sem najbolj navezan
jih imam rad, čeprav se to za moške slabo sliši, Forstneriča, Jančarja, Brvarja in Krambergerja. Vsi so mi dali to, kar je meni manjkalo. Od vsakega Brvar, ki je bil modernist, takrat izjemen, ne, mi je rekel pa, kaj boš ti s tem učiteljskim, sentimentalnim, pa ti lačni otroci, pa boge matere, to je že vse Cankar napisal, ne, zdaj bave, loti se ne moderne literature. Me v bistvu nekako predstavljal iz enega sentimentalnega humanizma, vem popolnoma drug literarni izraz. Ga ne bi tako zgodaj spoznal, če ne bi bilo Brvarja. Jančar, ki je bil od malega, se takrat tu vodo, Jančarja sem spoznal Pesjana, ko mu je bilo 17 let, meni pa 23 in sem urejal eno kulturno literarno stran v katedri in mi en dijak tretjega letnika kemijske šole v Rušah pošlje 3 črtice in jaz kot urednik sem objavil eno. Na kar dobim pismo, kdo pa sem, ki si upam Jančarjo izbirati 17-letnemu dijaku, da nisem objavil vseh 3. Pa, res pa sem objavil še neki svoj angleški prevod. Tisti abotni svoj prevod, ker se ti učiš angleščine, si objavil. Mene pa si ne dovolim, da bi še, jebemte se, kdo je ta? So rekel, fant, ga srečam, se zmeniva, da se dobiva, da se razjasniva, se mi tudi ni zdelo, da sem naredil kako krivico. In pride eden s takimi lasmi, dolgimi, masnimi, ne, gre po cesti z mano, 17-letni, mi reče, ja tak pač mislim, sej, ti si meni simpatičen, Pardič, ampak to sem ti moral povedati. Pol me pa vmes praša, ravno je išla in sem jo že imel doma, pa nisem prebral, sem na počitnice čakal, listina, rekel si prebral Kozbekovo listino, pa sem rekel, veš, da jo imam, sem jo kupil, čeprav tudi nisem imel nikoli nara, glih kot študent, pa mlado družino, sem rekel, jo imam doma, nisem pa še prebral, oprosti se, nimam s tabo kaj pogovarjati, če si tak butl. To je bilo moje srečanje z Jančarjem, je benti. Pa že takrat me je vznemiral do vraga, imel pa je 17 let, pa je imel Kozbeka tu noče, razumeš? In je benti me na nek način fasciniral. Torej, on mi je dal ta družbeni angažma, da, ne, ne, da moraš se opredeljevati. Zato je me Forsta učil o eksencializmu, pa Sartro, se veš, koliko je Forsta, ko je sam nekaj prebral ali pa študiral, je potem to predebatiral. In meni so ti fantje, so mi dali neko samozavest. In nikoli nismo imeli občutka, mi smo zdaj skupaj pa bomo zjebali Maribor, mi smo skupaj se bomo upirali. Jaz nisem to tako čuto. Seveda, ne bom imenoval imen, ne, pa bom kakšna, da bote vedeli, na koga misli, s vsemi sem se zbogal, za vsemi sem bil dober, ampak so bili tu Mevla, pa je bil Frelih, pa je bil Stari Švajncer, pa je bila Nada Gaborovič, pa z njo zdaj precej prebral. Pa smo jim mogoče res malo krivični. Gema Hafner, Milan Štancer, jebemti pa so tulili, da bi morali dobiti Prešernovo nagrado, ampak ker so reveži iz Maribora... Pa štili svoje knjige, ne? Ja, pa nas Ljubljana jebe, no jaz na to nisem, pa kaj bo ta Ljubljana imela, če si napisali do Bogu knjigo, pa ti pa žena mislita, da ti pripada Prešernova nagrada. Ne? In nam se je zdel ta mariborski nivo, da nas nekdo zunaj zajbava, smo rekli ne. Mi se s temi Mariborčani sploh ne bomo družili, hočemo uspeti, da bi nas v Ljubljani upazili, če nas bojo, če ne. Mi smo enakopravni slovenski pisatelji, dobeni reveži iz Maribora. Tako sem jaz to razumel, da je bil to upor proti nekemu samosmiličnemu literarnemu životarjenju velikega pisatla, pa takrat, po mojem mnenju, po glavi, Lazarju in Golič je bil dober, to na Dravi, čeprav je zgodaj šel, te so prvi romani, Splavarji, Lukarji, bende si jih zdaj bral ponovno, te Dravske celo dvakrat v zadnjem času, bende je to ena iskrena Gorkijevska super proza, je kasneje dosti več odra napisal, tu pa marsi kaj dobrega, pa pravzaprav ni bilo ene velike literarne figure. Pol pa se nek Forstnerič pojavljal, Kramberger, kaj je Kramberger napisal, je dobil nagrado. Ne? In evo, hvala Bogu, sem prišel v njihovo druščino, bila je to boema, popivanja, izpovedovanj globokih, ampak tudi veliko v literaturi. Mi smo si drug drugemu brali, in kot rečeno, mene so ti, imam občutek, da so mi ti fantje pomagali, da sem postal samozavesten in da zdaj tako govorim. In ne,
Veš, da so nekateri mlajši literati za vami govorili, da za vami v bistvu potop, da ste za naprej, če ravno ste postavili te standarde, ki bi naj, recimo, ne? Jaz tu grem... Koga potegnili, tudi v kasnejših časih, v neko visoko kakovostno literaturo? Mi smo bili mogoče malo napihnjeni, smo rekli, pa dajmo še koga priključimo. Pa Jug je relativno hitro umrl, ne, Jug bi pomoče, naša Hartmana smo si želeli... Od starih, od mladih, Gajšek. Gajšek je včas... Teodor Zrenčič, ja, ampak... Zdenko Kodrič. Ja, pa kje, no, Zdenko Kodrič se je sam nekje na nek način naredil, se ni z nami družil. Kje je zdaj Gajšek pa Teodor v svetu književnosti, ne? Težko rečem. Pa ne bi na ta način govoril, jaz sem brez njih ko brez ene roke in sem tu sem zdaj nekaj napisal, ker bomo izdali Franceto neke vrste beletrini zbornik. Jaz sem Forsterićem, se dobimo, samo o njem govorimo, ne? Ko da je res med nami. Se že nekak smo govoril na grobo, sem rekel, pet peresna deteljca je ostala brez enega lista, pet roka brez enega prsta, pa niti nimam tega občutka. No? Je skoz z nami in jaz si tako nekako bolj človeško čutim. Seveda je zdaj smešno, se dobimo še najbrž trije, pride zdaj Jančar bolj pogosto in čas ni prihajal na ta srečanja. Tam Kramberga že malo tako hodi, govori, kje ga je vsekalo, ne. Zdaj bolj govorimo tako o bolečinja, pa kaj še lahko jemo, pa kaj masno, pa kaj nima. Smo zelo smešni stari rokerji, no. Zdaj bravo bi bilo dobro, da bi nas go videl. Če tudi, pa se v bistvu še zmeraj pogovarjamo o tem, kaj kdo piše ali pa kaj kdo prebral. Ampak ti si s svojo plodovitostjo... Ja, se ti zdi? Krepko, kar celo peterico, ne? Gazil, tako rekoč. Nimam tega vtisa, gre za to, kaj je dobro. Jaz mislim, da kaj znam, da se mi je tista Marija Snežna posrečila, da se mi je posrečil starec za plotom. To je zanimiva zgodba, ne? Kako si se ti tudi s tem domoznanskim poslanstvom nekako spoprijel, ne? Ja, da se mi je tista otroška igra, pa recimo moj kolak, ne? Saj ni v količini, nimam tega občutka. Hvala Bogu, pa jaz se mi zdi, da sem še nekak vseeno pulfras. Letos dve komedije napisal, sta imeli premiero, eno so zdaj izvajali amaterije, tisti Micika in Aldo, se mi zdi, da sem dobro, da sem v kondiciji, no, preprosto, ne. Moče boljše, kot daj prej kaj, moče bo kolako najboljša komedija, si mislim zdaj. Zdaj sem ravno roman končal, se mi zdi, da... Ja, povej, lahko kaj izdaš? Koliko je vela? Pes Miško je junak, ne? Ne, apsolutno ne. Na svoj je Pasja ulica, popisujem star zakonski park, ki dobiva z Ljubljane psa v varnost, to je edina povezava z Miškom. Drugač pa gre za desni breg, kjer je na proletarska ulica, ki na koncu dajo Pasja ulica in govori o čisto drugih dimenzijah. Govori malo o tej nestrpnosti, kak nacionalist Jelinčičev, ki kasneje prestopi klapo, pa se veste, nisem to raziskoval. Smo imeli mariborske sokole, če kdo steznega ve, da so imeli na Kovinarju zbor, imeli so slovenski sokoli, v bistvu SS znak, ampak to so ti Andrej Šiško, Vincenc, ki so potem narodno stranko naredili. Med to, ko sem gledal, kako fejš človek, da ne bom omenjal kakega svojega prijatelja, lirskega pesnika, Benti, ki je postal militanten do drugače mislečih ljudi. Me presenetila ta politika samostojnost država, kje so eni našli svojo nišo za uveljavljanje. In nacionalist je vsaki, ampak tudi slovenski nacionalizem ni nič bolj simpatičen kot italijanski, srbski, italijanski in tako dalje. Ti govorijo vsi isti jezik, na isti način se obnašajo in me to, da se je tudi med Slovenci to našlo, me je malo zanimalo tam na tem nesrečnem desnem bregu, ki je po svoje interesanten, ne, tu je univerza, je županstvo, ne glede kako je, so banke, mi imamo vse domove za ostarele, so na desni strani, obe pokopališči sta na desni strani, tu je Gospodska ulica, tam je Delavska ulica, me je malo fenomen tega desnega brega.